Lepo pozdravljeni, dragi najini sledilci. Danes bova govorila o konfliktih oziroma o tem, kako ne zapasti v konflikte. Ja, in bo, po mojem, da se boste zabavali, zato ker to v dozuni gledati je zelo lušten. Izbrala sva en primer, ki vam ga bova tako konkretno predstavila. Ta primer sva pa izbrala zaradi tega, ker zdaj, ko delava s starši preko Skypa pa preko Zooma svetovanja, ki jim skušava pomagati, da preživijo čim bolj znosno tole, je največkrat to vprašanje, kaj se zgodi, ko se midva ne strinjava, in še večkrat pa, kaj se zgodi, ko se ne strinjava glede vzgoje. Skratka, eden bi tako, drugi bi drugač in skozi imamo štalo. Ja, ena opomba. To bova ponavljala še večkrat. Glejte, delujoč partnerski odnos je podlaga za delujoče družinske odnose. Če midva zgubiva to, da sva skupaj, da sva na istem čovnu, potem se vzdušje razgubi, podre, nastanejo napetosti. In zato midva toliko poudarjava, ali pa mogoče toliko mava fokus na tem, da se v partnerstvu ne razsuvamo, da držimo skupaj, da ohranjamo to povezanost. Ja. To vam tudi govoriva z najine izkušnje, ker pač sva včasih bila na dveh različnih čovnih in otroci so plavali nekaj vmes in so se utapljali. In še leko sva pač zlezla v isti čovn in se potrudila v sled v isto smer, so otroci začutili tisti občutek varnosti, so se tudi umirili, so nama bolj sledili, sva imela večji vpliv. Mogoče tudi to, ne? Otroci napetost v partnerskem odnosu, to, da ni varnosti, ne? Tudi čutijo kot neko nestrpnost v sebi in se dejansko pol tudi tako obnašajo. Yeah. Tako da pol nastane ta začaran krog, nastane lahko kaos. Otroci pritiskajo, so nestrpni, neposlušni, delajo stvari po svoje, izzivajo in se kaos samo... Lej, vse imamo živo sliko. Otroci se v razsutem partnerskem odnosu obnašajo točno tako, kot se mi obnašamo zdaj v času, ko smo dobili nova pravila in nam je težko in postajamo agresivni in kršali bi jih in na skrivaj bi nekaj počeli. Čisto isto se obnašajo. Ja. Ok, deva en primer. No, kar daj, tega naj. Recimo, bom dal, ja, ta je pogost, a ne. Zjutraj, recimo, dobijo otroci šolske naloge in mama reče, zdaj boš delal... Pa jaz hočem, da naredi takoj, lej, zdaj le ostanemo, pojej zajtrk, naredi, da pač konc. Ja. In recimo, otrok se upira, pa oče reče, pa kaj mu toliko težiš, pa daj, glej, spet bo skozi bo isto, spet se bomo drali cel dan, daj ga pust, se bo že pol. A bi ti lahko mene enkrat, vsaj enkrat podprl? Mislim, tle, a razumeš, nobene podpore nimam od tebe. Ja, ti pa, mislim, a bi lahko se malo skulirala, no? Mislim, a glej, že na vse zgodaj zjutraj začneš težiti, nabijati, kaj enge stapo tlele, kaj mater, da smo v zaporu, skozi je sam delati, pa kaj moramo pa... A veš, koliko imajo za narediti? Ja, pa sej bo naredil, pa mislim, glej, bo pa ponavljal, pa kaj, pa... Mislim, kaj, daj, lej, se sploh ne inčejo šli, še sploh daj v šolo, ampak vse ena, veš, koliko je dela. Mislim, brez veze, glej, pa sama deli z njimi, pa itak, zdaj še ven ne morem jeti, meni se bo strhal. Recimo, dajmo tukaj končati. Ja, gledajte, a čutite, kako ta komunikacija, kam to pelje. In dejansko, ker nimaš kam iti, to gre pol v agresijo. In lahko gre tudi v nasilje. Ja. In o tem sva že v prejšnjih posnetkih govorila, kaj lahko zdaj sami naredimo, ampak gledajte, prva stvar je tukaj, mi to moramo ustaviti. Midva sva zdaj ustavila na tej točki, ker bi bilo neokusno iti naprej,
Ampak, gledajte, če imate mogoče ta, bom rekel, ta senzor ali pa to varovalko v sebi, da na eni točki rečete, tole je šlo čez mejo. To ima vsak ta senzor, najdete ga. Če ga ne najdete, ga najdete. In gledajte, takrat, jaz pač to zaznam že na začetku, ko se začne ali dvigovati ton, začne se glasnost dvigovati, začne se dvigovati hitrost, recimo, ne, začnemo pa čutek, občutek imamo v telesu, da nekaj nas bo zdaj le raztrkalo. Glejte, to so vse senzori, ki pravijo, ne gre v dobro smer, ustavite. A pokažava, kako se to reši? Ja. Zdaj, gledajte, se pravi, bom ponovil, najprej morate se ustaviti, morate se pomiriti v sebi, morate sprejeti v sebi to naravnanost, jaz to hočem rešiti. Ja, prvič hočem rešiti, mirna sem, to se pravi, sem si vzela čas, da se te moje energije lepo posedejo. Ker to, recimo, če še nadaljujete, če imate tukaj to prepričanje, bom jaz dopovedal, pa jaz mu bom dopovedala, to gre samo še na hujš. Skratka, ustavimo. A lahko, pač jaz začnem. Albert, meni ni v redu, da sva mi dva takole. A bi ti bil pripravljen, da se slišva, kaj se je zgodil danes zjutraj? Ja. A pa bi ti tudi mene slišala? Jaz bi rada, da oba poveva, kaj se nama je dogajalo. Yeah. In tudi, če želiš, lahko ti poveš prvi. Ja, jaz pač ne maram, da se na vse zgodi, da se dan začne z neko napetostjo in z nekim dretjem. In pač jaz mislim, da bi se lahko na en drugačen način pač boljš imel. In jaz res ne maram tega napetega vzdušja. Ok. To se pravi, če te prav razumem, je tebi grozen to napeto vzdušje zjutraj in da bi rad, da nekaj naredimo, da bi se bolj šmel. Yeah. Da bi dan drugače začel z neko boljšo energijo. Glej, zaprti smo in meni je to tako, da si še dodatno onesnažujemo in pač mirisni okrej. Ok. Skratka, pač vidim smisel v tem, da smo cele dneve skupaj zaprti in da ti misliš, da si še dodatno otežujemo situacijo s tem, ker pač nimamo prijetnega vzdušja. Ja. Ok, pri meni je pa takole, jaz pa pač trije otroci so, in naloge je ful. Jaz dobim pač to v računalnik, pol sprintam in so cele klobase nekih stvari, ki jih niti ne razumem dobro, in velikrat moram še sama poštudirati. In jaz si tako rečem, dajmo to narediti pa končati, da mi je spolo imela lep dan. In če se mi to vleče čez cel dan, imam skozi vse to nestrpnost. Kdaj bo, ne bom dovolj naredila, ne bom dovolj dobra mama, zašuštrala bom otroke, zašuštrala bom odnose v družini. Tako jaz imam, pač čist sem že izmučena od tega. Ja, gledaj, te slišam in tudi vidim smisel, da pač si si dala to, da moraš otrokom, otroke spodbujati in da morajo pač otroci to narediti in pač ne naredijo zmeri in se upirajo. In ti bi rada to čim prej pač naredila, da imaš pol še kaj odmeva. Rada bi si malo vdahnila, ja. In bi si rada pač malo vdahnila. Ja. In pač vidim ta smisel, vidim smisel, da pač morajo otroci pač te stvari narediti in da pač je zdaj drugač in da je pač, ja. Niso zmeri, ni vse tako idealno. Ja, in jaz bi tudi bila lepo vzdušje in ne vem, ali se pogovarjava o neki rešitvi ali pač rečeva, lepo bojo naredili, pa se ne bo svet podaril, pa smo vseeno redu starša, ali pač najva neko rešitev, ker bom pač, lej, jaz bom pregorela, znorela bom. Glej, jaz mislim, da se to lahko zmenimo in jaz mislim, da lahko jaz pač tudi malo zraven stopam in naredimo neka druga pravila in bojo pač delali sami
in bomo to razdelili, tako da bom pač jaz malo bolj stopil. Prav. Okay. In imajo pač to za narediti in ja, pač nam je vsem do tega, da, da imamo lepše vzdušje. In hvala. Bomo to probali. Bomo hvala. Pa videli. Ok, gledajte, zdaj le sva, tole sva, bom rekel, demonstrirala pogovor. Mogoče sam, kaj je bistveno tukaj, ali pa kaj je princip, vsebina je samo nekaj, kar je čez. Glejte, od spodaj je pa ta princip, da sva se midva ustavila, da sva se poslušala drug drugega na način, kaj je tvoj smisel. In tako je pri tebi ok in kar je pri meni ok. Ja, in a ne, pustila sva smisel, se pravi, vsak je imel svoj smisel, vsak sva na svoj način videla neko situacijo, vsak je v tej situaciji na drugačen način videl, kaj je bistveno. In ko sva se midva to dovolila slišati in izreči, sva postavila to takole med sabo in v bistvu sem jaz videl, da ta lejin smisel ima tudi za me smisel in Leja je videla, da moj smisel ima tudi za njo smisel in gledajte, pol rešitve pridejo same od sebe. Sami boste najdeli nekaj, kar boste naredili za to, da boste ta smisel spravili v življenje. Tako da... Jaz bi mogoče tukaj samo bi zaključila, počas bi vas povabila na najino spletno stran, kjer ima brezplačne posnetke in si poglejte video Ljubezen za vedno ali za vedno, kjer se zelo vid najina različnost v partnerstvu in kako sva pač skozi to šla, tako ena taka življenjska zgodba, s katere se lahko veliko naučite. Mi se pa vidimo v naslednjem videu. Ja. Čau, čau!